Brati in sestre, ko smo slišali v Božji besedi celotno zgodovino sveta in tudi človeka, so prišli v Božji besedi, v Evangeliju, na vrh vsega, kar je Bog naredil, in to je odrešenje. In evangeljsko poročilo pravi, da so žene šle na vse spodaj urediti tisto, kar je še potrebno. V petek zvečer ni bilo časa, ni bilo moči in človek tisto, kar ga naredi sproti, kasneje popravi, če je še možno, in tako so žene šle z dišavami, da bi uredile dostojen pogreb. V tej skupini je na prvem mestu Marija Magdalena, tudi naši cerkvi je upodobljena na stranskem oltarju na levi strani, ta prečni oltar, ki je na levi strani. To je žena, ki drži v rokah posodo z dišavami. In ko so prišle te žene, da bi uredile tisto, kar so zamudile, niso našle Jezusovega telesa. Me pa preseneča, da so se takrat spomnile, te žene so se spomnile, saj je Jezus o tem govoril. In po tem spominu so one odšle povedati tistim, ki so bili prvi dolžni svedeti to novico. In to so bili apostoli. In so šle in povedali. In ko so apostoli slišali, kaj so doživele, da niso opravili tistih stvari, za katere so prišle, je Peter vstal in je tekel v grob. Tudi Petru se mu je zdelo to klebetanje. Ne verjamem, da je bil Peter izvzet iz tega razmišljanja. Vsi učenci so smatrali za te besede za klebetanje. Tudi Peter, o katerem smo razmišljali včeraj in predvčerajšnjem. Kdaj človek reče, to je pa klebetanje? Ponavadi je takrat, ko slišim nekaj, kar ne razumem. Kaj ta govori? In takrat se postavim v položaj pametnega, modrega človeka in tisti, ki mi nekaj govori nespametno. To je klebetanje. Ampak Peter tukaj pa gre pogledati. A ne verjamem žena? Ne vem. Morda verjame, ampak tako čudno se mu zdi to klebetanje, da gre gledati. Prav razmišljam, kaj bi storil, jaz sem išel gledati, ali bi rekel, to je klebetanje. Take stvari, da so se nenavadne stvari dogajale kje po svetu, so tudi že naznanjali, pa so ljudje rekli, klebetanje. Pa je res bilo. Ampak tukaj pa Peter gre, steče do groba, zagleda prazen grob. In kaj potem? Vrne se domov in se čudi. Nič več kot to. Čudi se. Ne vem, kaj bi sam naredil, če bi našel prazen grob. Verjetno bi se čudil. A je možno kaj več od tega? V tem trenutku pri Petru je samo čudenje in nič več. Če ne bi Božja beseda nakazala še kakšen korak naprej. Človek, ki doživi izredne stvari v življenju, se čudi. In verjetno res potrebna pot, da človek to ponotrani, da sprejme to nenavadnost in se šele čez čas
dali na pot vere. Peter je to potreboval. Tudi sami kar slutimo, koliko sreča, koliko dni je bilo potrebno, v katerem se je Peter srečeval z Jezusom, da bi ti stvari skupaj zgradil, da bi to nekako povezal, da bi dal na pravo mesto in usmeril svojo misel, svoje življenje naprej, kar se mu vse sesulo že na veliki četrtek in do konca potlačilo na veliki petek. Ni čudno, da se zdi Petru to klebetanje. Nemogoče spet v enem trenutku in se čutil tisti dan, verjetno še drugi dan. Sam ne vem, koliko časa je tega čudenja, ampak tukaj nas tudi ta Petrova drža vabi. Tudi če ne razumemo stvari ali se čudimo, pojdimo na pot iskanja tistega, kar je resnično. Peter je bil nekoliko v težjem položaju, ker se je to zgodilo naenkrat, v trenutku, nepričakovano, za Petra nepredvideno. Žene so se spomnile, verjetno prilične. Mi imamo toliko malo več prednosti, da poznamo toliko dogodkov, vemo za stvari, o teh stvarih smo bili poučeni in zato nas tudi praznik Jezusovega vstajenja vabi, da ponovno letos v tem prazniku Jezusovega vstajenja tudi mi stopimo na pot vere. In ko stopimo na pot vere, odkrivamo te čudovite Božje stvari. Tudi če se čudimo in ne razumemo, lahko začutimo, kako velike stvari Bog danes dela v mojem življenju, v življenju mojih bližnjih, kako se moja življenjska pot lahko krepi v povezanosti z Bogom. Zato vas vabim, da v letošnjem velikonočnem času večkrat tečete, ne mnogo, ampak če tečete k temu odnosu do Gospoda, kako naj bi to naredili? Ta tečne bo naša molitev. Ko se z molitvijo gradi in povezuje odnos med menoj in Gospodom, vas vabim, da bi v teh 50 dneh velikonočnega časa vsak dan tekli, da bi imeli ta duhovni tek in Bog nam bo dal tiste milosti, ki jih potrebujemo. Aleluja.